Dober dan. Evo, prvi Q&A z novo kamero. Sproval bom telefon, pa da vidim, kako bo to šlo skozi. Zahvalil bi se rad vsem za podporo, za nove videe, mogoče dobivam celo malo preveč fajne komentarje in mi je zelo čudno, nima nobene kritike, da bi mi... eno kritiko, ko sem dobil, je, da ful hitro govorim. Zdaj pa načeloma mi to kdo reče, tudi od strank ali pa karkoli, tako da tu imam problem, pa ga bom probal zrihtati. Ampak ja, nova kamera, ustroval, kak je, pa bom pa videl, upam, da bo glas vredi. Imam pa par fajnih vprašanj za danes, tako da ni boljš, da kar gremo. Prej da gremo na vprašanja, moram pa se zahvaliti novemu sponzorju, že tretjemu sponzorju, in sicer Čajnica čaj. Sam že par let naročam čaje pred Čajnici čaj, nisem pomislil, da bom kdaj uspel, da bi imel neko sodelovanje z Čajnico, za kar sem pa seveda ful vesel, ker imajo res najbolj kvalitetne pa najbolj dobre čaje, po mojem mnenju, kar jih jaz poznam pač v Sloveniji. Res se potrudijo za kvaliteto, da so čaji pač, če na primer gajkuro, ko izhaja iz Japonske, ne bojo kitajskega gajkuruta uvažali v Slovenijo, bo gajkuro iz Japonske, ne. Črni čaj, ne vem, zdaj nisem ziher, ali je Indija ali Kitajska, ampak mislim, da je Kitajska, bojo iz Kitajske uvažali črni čaj. Se pravi, pač zato mi je všeč, no, ker res poskrbijo za kvaliteto. Pač za kvaliteto se sicer plača, ne, ampak ti, ko prideš tja, pa če rečeš, kjer čaj rabiš, oziroma zakaj bi ti imel čaj, imaš čaj za imunski sistem, čaj za energijo, čaj za boljše spanje, čaj za določena vnetja. Skratka, načeloma dejansko lahko vse dobiš. Tudi možnost so mi dali, da bom ustvaril svoje pakete, se pravi, ne vem, paket za imunski sistem, paket za športnike, paket za boljši spanc, paket za pozdraviti, za pomoč pri, ker pač ne moreš zdaj sam čaja piti, pa se, ne vem, razstrupiti, naprimer, ampak lahko pa vključiš v proces razstrupljanja in podpreš jetra in na tak način dejansko pol ti lahko pomagaš svojemu telesu, da se lažje razstrupi. Zdaj ne boš pa s čaj ali pa s kakršnim kolim zdravilnim čudežem razstrupil svojega telesa. Ampak to je za drug dan tema. V glavnem, svoje pakete bom delal, dobil sem tudi kodo z 15% popustom, ki jo bom dodal itak v link. Se pravi, vse, kar je iz njihove trgovine, čaj, pribor, mrežice, kakršnikoli pripomočki, karkoli prodaja na Čajnici čaj, lahko dobite s popustom 15%. Mislim pa, niso mi ga še dali, ampak mogoče dokler, da bo tudi video ven, mi ga bojo, bo pa po moje Anže 15. V glavnem bom dodal popust tudi v... Tako da ja, hvala lepa Čajnica čaj. Tudi zdaj smo na 3, Čajnica čaj, magnezijev olje in pa feng ča. Super sponzori, pa še nekaj pride v prihodnosti, vsaj zdaj se nekaj dogovarjamo, tako da, ja. Ok, zdaj pa gremo res na vprašanje. Ok, prvo vprašanje. To vprašanje se mi zdi super, da nam začnem z njim zaradi tega, ker ima veliko ljudi probleme s tem. Se pravi, vprašanje je, kako pozdraviti oziroma lajšati bolečine tako imenovanega teniškega komolca. Zdaj, teniški komolc ne pomeni, da ga boš ti dobil sam, če igraš tenis. Imenujejo ga tudi golfer's elbow, se pravi golfijski komolc, pa teniški komolc. Fora je sam, da se ti v bistvu določene mišice na roki, predvsem v bistvu na podlahti, se ti vnamejo oziroma natrgajo, ker jih lahko dobiš ali od pretiravanja pri športu, oziroma niti ne pretiravanja, pač pretiravanja za določeno mišico, ne. Se pravi, lahko jo preobremeniš, lahko dobiš pa kak udarc in se mišica natrga. Zdaj, kak je najboljš to zdraviti oziroma lajšati? Najboljš je masaža, raztegovanje pa počitek. To so 3 glavne stvari. Zdaj, masiraš si ga lahko, nimam tule valjčka, ne vem, če imaš, naprimer to. Če imaš, naprimer, pripomočke oziroma žogice oziroma valjčki, načeloma je na tem delu podlahti, tukaj je v bistvu največja mišica, tule je najboljš masirati. Zdaj lahko s pripomočki masiraš, ampak še vse ni pa čist nujno, da je mogoče tu bolečina. Lahko je bolečina malo bolj spod, lahko je bolečina malo bolj zadaj. Se pravi, tam, ko je bolečina, tam je najboljš pritisniti do neke prijetne bolečine, ali kako bi temu rekel, in v bistvu to masiraš približno, ne vem, minutka, 2 minutki, pa imaš pauzo, pa spet, lahko malo kombiniraš z valjčkom, lahko malo kombiniraš z žogico. To je prva stvar, se pravi masaža, lahko tudi z roko. Druga stvar je raztegovanje. Zdaj, raztegovanje tetih
mišic bo pri vsakmu malo drugače, zaradi tega, ker imamo malo drugače zategene, malo drugače potekajo, sicer je bolj kot ne podobno, ne, pač logično, ampak načeloma boš mogel sam najti, kjer razteg ti najbolj pomaga. Bom delil en video oziroma dal link od videa, kjer v bistvu prikaže ene par masaž pa raztegov za teniški komolc, ki je super in je zdaj boljš, da je, mislim, ne rabim jaz tule zdaj kar nekaj govoriti, ko boš v video vse videl, ampak načeloma ja, se pravi masaža. Druga stvar je počitek, mislim, tule nimam kaj govoriti, počitek je to, da nič ne delaš, oziroma da delaš manj. Sam jaz, če bi imel teniški komolc, da enkrat tako hudo, pač ok, začneš 3-4 dni si vzameš, pa je že bolj, če uporabljaš za masažo. Tretja stvar je pa ekscentrične, ne vem, če sem rekel, v glavnem ekscentrične kontrakcije. Ekscentrične kontrakcije pa v bistvu, ne vem, mogoče tek malo nelogično je po eni strani, če bi rekel, jaz imam zdaj vnetje pa natrgane mišice, zakaj bi delal ekscentrično kontrakcijo, s katero si bom v bistvu še bolj natrgal mišice. Ampak, naprimer, isto je kaj že, vnet podplat, oziroma vnet stopalni lok. Zdaj mi je iz glave ušlo, v glavnem se mogoče sem spomnil pol. Vnetje stopalnega loka, vnetje določenih mišic. Ekscentrika pomaga v bistvu zaradi tega, ker ja, ti imaš že mišice natrgane, ne? Ampak mišična vlakna se kar hitro zarastejo nazaj. In lahko da se zarastejo na tak način nazaj, da si v bistvu dobil take male uzličke in to moraš ti v bistvu razbiti. Zdaj, ali razbiješ z masažo, ali razbiješ z, ne vem, elektrostimulacijo, z nečem moraš razbiti. Zdaj pa ekscentrika je v bistvu najhitrejša stvar, ko lahko ti narediš, se pravi, ne vem, primeš, jaz bi delal, tek se dela. Vzameš, ne vem, kilo pa pol teži ali pa nekaj, kar ti je toliko, da čutiš neko obremenitev, si daš z drugo roko v tisto roko, ko imaš poškodovano in zdaj v bistvu delaš ekscentriko, se pravi počasi navzdol, primeš, dvigneš, spet počasi navzdol. To je načeloma ena izmed lažjih vaj, se pravi, malo moraš potrgati mišice in zdaj, če boš glih prav potrgal mišice, boš načeloma potrgal sam tiste vozličke, ko so se ti naredili oziroma ko so nastali zaradi raztrganin od pretreniranja. Teda ja, masaža, ekscentrika, pa počitek, pa ne vem, zdaj bi lahko pa mogoče to še podkrepil s kakim CBD oljem, ko je proti vnetji, ker teniški komolc povzroča tudi vnetja, oziroma vnetje povzroča teniški komolc. Se pravi CBD olje, arnika olje, elektrostimulacija. Zdaj, kar bi ti jaz priporočil je, da vse združiš, se pravi malo počitka, medtem masiraš. Ko zmasiraš, ko se ti olje fajn utre že v telo, jaz bi združil CBD olje pa arniko olje, se pravi zmasiraš, podaš pa čez elektrostimulacijo, če lahko je dobiš. Zaradi tega, ker elektrostimulacija bo omogočila, da ti bo olje še malo bolj globoko prodrlo. Se ne bi zdaj imel tu ful globoko to mišico, ampak še vsem, bolj globoko boš mišico zadev. Se pravi, ja, to bi jaz naredil, pa po mojem imaš v roku enega tedna bi znalo biti, če ni prehudo, tako da, ja, to je to. Ok, drugo vprašanje. Koliko se da napredovati v 2 mesecih pa pol? Kondicija, hitrost, vzdržljivost. Zdaj to nisem čisto ziher, misliš v vseh teh 3 stvareh ali vsako posebej? Najlažje je, da ti zdaj v bistvu kar vsako posebej povem. Zdaj, hitrost, kondicija je pa tudi lahko čisto različna. Zdaj, če si da kondicija pa vzdržljivost, ok, pač kondicija bomo imeli kot laktatna vzdržljivost, se pravi zakisanost, to so, ne vem, športi z žogo, crossfit, neki, kjer se zakisaš, pa te mišice pečejo. Hitrost bomo vzeli pač kot hitrost na 100 metrov, se pravi šprint, pol imamo pa vzdržljivost, je pa klasična ciklična vzdržljivost, ne vem, planje na daljše proge, tek od srednjih prog dalje, se pravi, ne vem, od 3 ure naprej, taka vzdržljivost. Se pravi, ok, gremo zdaj prvo kondicijo. Koliko se da napredovati v 2 mesecih pa pol? Kondicija, laktatna vzdržljivost. Zdaj, laktatna vzdržljivost je narejena tako. Načeloma, laktatno vzdržljivost dobimo dokaj hitro. Zdaj, čisto odvisno je, spet je relativno kaj za koga pomeni hitro, ampak po enem tednu se laktatna vzdržljivost na primer že pozna. Zdaj, v 2 mesecih bi lahko ful naredil na laktatni vzdržljivosti. Res je pa, da za laktatno vzdržljivost, se pravi, koliko ti prenašaš mlečnih kislinov oziroma metabolnih produktov, to rabiš težek trening. Zdaj pa težkih treningov je pa na teden, zdaj pa spet tu fora, koliko boš ti dal težkih treningov na teden, da se ne boš pretreniral.
In zdaj dajmo predpostaviti, da delamo samo za laktatno vzdržljivost, bi bili 3 treningi maksimalno, bi jaz rekel, če ne se preveč prekuri, to je bolj fora v živčnem sistemu, prekuri se, mišice se mogoče niti ne bi toliko prekurile, zato ko lahko trening traja 20 minut, pa se čisto ubiješ, pa laktat, pa če res nabiješ, a ne, pa se telo samo nauči, pufrski sistem nabije, s tem lahko kislino iz mišic potiska oziroma kislino izničuje, ampak jaz ne bi več delal toliko pa 3-krat na teden. Se pravi, v 2 mesecih bi lahko pri kondiciji pri laktatni vzdržljivosti ful napredovali. V 2 mesecih se da ful. Hitrost je načeloma 70-80% je itak podedovane. Zdaj pa, ful je pomembno, kakšne imaš ti predispozicije. Zdaj, če bi ti da si bil kot mali, pa da nisi nič delal, pa da si sedel z računalnikom, tudi če imaš v genetiki, ne vem, 80%, da je genetike, pa da ima, ne vem, da je tvoj ata bil bolt, ne, boš mogoče v 2 mesecih malo hitreje napredoval, kot pa en drug v 2 mesecih. Sam še vsem, ti si naredil skozi svoje otroštvo toliko počasnih mišičnih vlaken, da še vsem ni tako popolno, kot bi lahko bilo, no. Zdaj pa, če si se ti kot mali ukvarjal z nekimi športi, pa ne vem, da si igral s prijatelji malo košarke, malo to, mislim, vse športi, kolesarjenje tudi, karkoli, da je počasen šport, hiter šport, pa to, tam imaš mogoče malo več fore pol za napredovati. Tudi če imaš mogoče genetiko malo slabšo. Teda važne so predispozicije, ampak hitrost je načeloma kar prirojena. Da se pa v 2 mesecih bi se dalo s pravilnim procesom kar ful napredovati. Mogo bi združiti maksimalno moč, mogo bi združiti tehniko teka, pa specifiko teka, se pravi, malo bi mogel na distancah delati, pa odvisno, kaj bi te pol matrala, bi te matralo v prvih 40 metrov ali pol razvoj hitrosti, ampak načeloma v 2 mesecih pa pol se da veliko narediti s pravimi treningi. Rabiš pač, telo moraš v bistvu naučiti aktivirati hitra mišična vlakna, kar je pa v bistvu še kar težko, oziroma treningi morajo biti težki, breme mora biti najtežje, se pravi 3 do 5 ponovitev, veliko pauze, da res daš vse od sebe, ko dvigneš, to je, ne vem, deadlift, 1 RM max, naprimer. To je, naprimer, tudi za razvoj hitrosti, ker se telo nauči aktivirati hitra mišična vlakna. Vzdržljivost je pa isto, vzdržljivost se da v bistvu od teh 3 stvari se da še vzdržljivost najhitreje dobiti. Samo je pa res, da vzdržljivost tudi najhitreje pade. Ne vem, če si predstavljaš, da si delal zdaj celo poletje na štangah in zdaj greš na štangah z lastno težo. Pogreš pa na morje za en teden, pa priješ nazaj, pa v bistvu pričakuješ, da boš ful slab, ampak dejansko si boljši. Temu se reče superkompenzacija, ko si se ti v bistvu spočil. Sicer boš imel mogoče malo več muskelfibra, ko si ga imel zadnji teden, ko si ti končal, pa si šel na morje, ampak boš se lahko večkrat dvignil. Vzdržljivost, se pravi kardio, rečemo zdaj pod laktatnim pragom, da se ti ne nabira kisline, boš pa v bistvu v enem tednu že opazil, da si jo malo zgubil, če en teden ne boš nič vzdržljivosti delal. Tako da vzdržljivost se načeloma je tek. Moč pa hitrost pa kondicija mogoče malo dlje traja, ampak malo bolj dolgo zdrži. Kondicija pa prej jo dobiš, ampak prej tudi pade. Teda to je logika. Pač moraš imeti res trenažni proces, kar fajn skombiniran, da naprimer pri laktatni vzdržljivosti ne pretiravaš, pri vzdržljivosti, da ne delaš premalo, ker vzdržljivost mora biti kar, ne vem, 4-5 na teden, ker je bolj easy. Hitrost je pa tudi načeloma na tak način kot laktat, ker se še kar mišic potrga oziroma mišičnih vlaken, medtem ko ti šprintaš. Teda tu moraš skombinirati tehniko, maksimalne šprinte, pa na tak način. Se pravi, ja, trenažni proces je važen, ampak v vseh 3 motoričnih sposobnostih se da kar napredovati v 2 mesecih pa polno. Tretje vprašanje je pa predvsem za punce. Za punce, mislim, velikokrat, ko me kdo vpraša glede tega, je to ženska ali punca, moški se načeloma ne bojijo tega. Vprašanje pa je, zanima me, kakšne vrste treningov priporočaš, da ne bi pridobila procentov mišične mase, ampak izgubila maščobo. Zdaj, če hočeš izgubiti maščobo, je prva stvar, da se moraš vreči v rahli kalorični deficit. Se pravi, malo več moraš porabiti, ko pa poješ. Oziroma vneseš v telo, kakorkoli vzemaš. Jaz bi še vsem pazil, da ko ti izgubljaš maščobo, boš itak izgubljala mišično maso tudi stran. Ampak se probaš potruditi, da čim manj mišične mase izgubiš. Zdaj, kako lahko to narediš? Skombiniraš kardio pa moč. To ti bo vsak isto povedal. Zdaj pa varira pa čist odvisno pri ljudeh. Zdaj splošne smernice so 2 do 3 krat na teden za moč, da vzdržuješ mišično maso, s tem ne boš pridobila mišične mase, če ne boš delala na tak način.
Se pravi, jaz bi delal bolj 3 do 5 ponovitev, malo več serij, zaradi tega, da ne pride toliko do natrganja mišic, ampak da ostane tonus, da so mišice miozinska vlakna, moraš vse delati. S tem boš poskrbela, da bo mišična masa vsaj malo bolj počasi šla dol, da bo hitreje šla maščoba. Druga stvar pa je, da moraš združiti kardio, tule ni druge. Pač kardio pa tudi 2 do 3 na teden. Se pravi, imaš 2 do 3 na teden. Moraš 2 do 3 na teden kardio. Pa spet gledaš, kako tebi paše. Enim paše 3 na teden, moraš 2 kardio, enim paše 4 kardio, 2 moč, čisto odvisno. Jaz bi naredil 3-3, pa bi pol šel tam naprej, kako bi po tednih videl, da mi pač paše. Ampak ja, jaz bi še vsem ful pazil, da ko znižamo kalorije za hujšanje, bi povišal dnevni vnos beljakovin. Tam od 2 grama pa do 2,6, 2,8, tudi ne delajo, ampak 2 do 2,6 in pol se tam noter najde. Začni z 2 ali pa 2,2, pa vidiš, kako ti bo pasalo. A ja, v bistvu to je to, pač beljakovine bi zvišal pri tem, zato da bi mišična masa bolj ostala, plus tega, da beljakovine povzročijo termogenezo. To pomeni, pač ti imaš beljakovine, ogljikove hidrate pa maščobe. Zdaj nam telo porabi neko energijo za razgradnjo vseh teh 3 makrohranil. In s tem, ko porabi energijo, odda nekaj toplote. In pač dokazano je, oziroma ne vem, znano je, da za razgradnjo beljakovin telo ustvari največ toplote. To pomeni, da boš malo več kalorij pokuril, če boš povišal vnos beljakovin, pa znižal maščobe ali pa ogljikove hidrate. Naprimer, če je imel 2000 kalorijski vnos pa 2000 kalorijski vnos. Tisti, ko bi imel več beljakovin, bi malo več pokuril. To ni zdaj 300 kalorij več na dan, pa pol kile več na teden, ampak se pa gre za one procentke. Zato vedno tudi poudarjam, da vse kalorije niso enake. Samo res je pa, da ne moreš pa samo beljakovin živeti. Moraš imeti tudi hidrate, moraš imeti maščobe. Teda ja, pazi, da ti ne pada prehitra mišična masa, ne rabiš je dobivati, se pravi, to poskrbi s tem, ko delaš 3 do 5 ponovitev na trening, 3 do 5 serij, tako da vzdržuješ tisto mišični tonus, pa da neko anabolno fazo mišicam še vsem daš, čeprav, ko imaš kalorijski deficit, težko prideš v anabolno fazo, da bi res lahko izkoristila anabolno fazo, ampak okej. To pa združi kardio. Zdaj kardio pa ne bo, ni važno, ali je na tešče, ali je popoldan, ali je zvečer, kdarkoli. Važno je, da je srčni utrip tam od 55 do 65% tvojega maksimalnega, tam je načeloma range, kjer se največ maščob kuri. Zdaj, če si bi lahko zmerila pa še količnik za porabo maščob, bi bilo še boljše, ampak to bi mogla iti pa ne vem na DIF ali pa v kak laboratorij, pa bi ti mogli oni izmeriti pri kaki intenzivnosti oziroma pri kakem srčnem utripu ti največ kuriš maščobe. Teda ja, orientiri se tam na 55 do 65% tvojega maksimalnega srčnega utripa. Teda ja, to je to. Kaj je to zdaj četrto vprašanje? Evo, četrto vprašanje je pa v bistvu od ene punce in je Ožgot Šeterjeva bolezen, katere vaje delati brez, da me naslednji dan boli koleno. Ok, zdaj pa, kakor sem jaz tej pogledal, ko se spomnim, je Ožgot Šeterjeva bolezen ena bolezen, ki ni avtoimunska, nastane pa predvsem v mlajših letih. Zdaj, ne vem, pri dečkih od 10 do 13, pa pri puncah tudi mislim, da tam nekje 11 do 13 ali 11 do 14. V bistvu pa nastane zaradi preobremenitve stegenskih mišic, predvsem prednjih stegenskih mišic oziroma štiriglave mišice. Pri teku, pri skakanju, pri kolesarjenju, ampak zgodi se pa najbolj pogosto v mlajših letih zaradi preobremenitve. Zdaj, lažja oblika je, da je sam preobremenitev, pa boli na dotik, pa en čas ne moreš trenirati. Težja oblika je pa, da dejansko pride do pretrganja kite pogačice oziroma odtrganja dela kite pogačice in to itak bolj povzroča tako še kar hude bolečine, po moje. Upam, da se mi nekdaj to zgodi, ampak verjetno povzroča hude bolečine. Zdaj pa kaj lahko narediš? Tule je bilo vprašanje, kako je že bilo vprašanje posebej, katere vaje delati. Ja, zdaj zdravniki načeloma odsvetujejo itak vaje, pa rečejo prvo hlajenje, pol neka protivnetna mazila. Jaz bi pa zdaj tek naredil. Če te prav specifično zanima, kere vaje, bi se jaz zdaj bolj osredotočil. Če so preobremenjeni kvadri, je lahko vzrok ne samo v specifiki športa, lahko je vzrok tudi v preslabih zadnjih nožah, preslabih gluteusih, čeprav to malo teže, ampak bi lahko bilo.
Zdaj, jaz bi se osredotočil na ojačanje gluteusov, vseh mediusa, maximusa pa minimusa. Pomembni je v bistvu najbolj od teh še medius, mogoče v tvojem primeru, pa stranske, pa zadnje lože. Zdaj to lahko delaš normalne vaje, se pravi, ne vem, kakršnikoli odmiki, ahoja, ne vem, če mogoče veš, kaj je to je v bistvu, čez noge si povežeš elastiko in napneš gor v takem križnem položaju in pol hodiš tako rakovica načeloma, no. Je ful za mediuse, lahko delaš stranske plenke, karkoli. Zadnje lože na isti način, hipertrofične ponovitve, ekscentrične, karkoli, če lahko narediš Nordic curl, če karkoli, ne vem, leg curl na mašini, dvige bokov, karkoli takega, gluteuse. Zdaj, najbolj bi ti priporočal razvoj gluteusov celostno itak globoko počep, ampak če se zdaj osredotočimo na to, da imaš ti probleme z stegenskimi mišicami, srednjimi skvadri, pol naprimer to ne bi bilo glih pametno, ne. Zdaj, kaj pa jaz delo za stegenske mišice, še vseeno jaz ne bi izpuščal zdaj iz treninga. Zdaj pa, če ni huda oblika, pol bi se jaz osredotočil na izometrične kontrakcije, pa mogoče na koncentrične kontrakcije. Se pravi, če gledamo biceps, ko mi pumpamo biceps, zdaj si dam jaz utež v roko. Ko grem gor, je koncentrična kontrakcija. Ko pa spuščam, se pa biceps strga, tu se v bistvu biceps trga. Ti tule samo dvigneš breme proti gravitaciji in zdaj, ko ti spuščaš, se tule mišica trga. To je pa ekscentrična kontrakcija. Jaz zdaj tebi ne bi priporočil ekscentričnih kontrakcij na kvadru, zaradi tega, ker tam pride do raztrganin. Z izometrično, pa z koncentrično kontrakcijo lahko pa ti kvadre mogoče ne glih okrepiš, ampak še vseeno ti pa ne bojo atrofirali, zdaj med tem, ko ti zdraviš to bolezen. Teda to je bolezen, pač stanje. Teda to je zdaj iz vidika vadbe, se pravi ojačanje drugih mišic nog, mišic medenice, se pravi mediuse, maximuse, minimuse, vse ritne mišice, se pravi pol zadnja loža, TFL. TFL je zdaj, mislim, nimaš ga neki ojačati, zato ker se itak prerašča na ritne mišice, mislim, ko boš ritne mišice ojačala, bo TFL tudi mogoče malo močnejši. Kar lahko pa narediš iz vidika, ne vem, sproščanja oziroma mazil, bi pa jaz naredil elektrostimulacija, masaže z, ne vem, koša je ful fajn pripomoček za masažo kvadru, še posebej ta oblika, to je ful fajni. No, naprimer to, pa spet, jaz bi vključil zraven različna olja. Zdaj pa najboljša je kombinacija CBD pa arnika, pa elektrostimulacija, tako sem rekel že pri prejšnjem vprašanju za teniški komolc, ful znižuje vnetja. CBD je itak dokazano, da znižuje, isto arnika je dokazano po raziskavah, da znižuje. Zdaj pa, to je sicer teorija, da bi elektrostimulacija bolj globoko potisnila, ampak jaz bi probal še posebej na kvadrih, ko so mogoče malo večje mišice, a ne. Se pravi, ja, z masažo bi v bistvu znižal inflamacije pa to. Pol bi pa mogoče v prehrano dodal še esencialne aminokisline, zaradi tega, da ko ti narediš trening, lahko jih poješ mogoče celo prej oziroma vmes in pol, zaradi tega, da res poskrbiš na to, da se ti kvadr čim manj natrga. Zdaj mogoče boš s tem naredila tudi, da se ti bo mogoče malo natrgala, ne vem, ritka, ko boš delala, pa zadnje lože, ampak tu zdaj ni take fore, da hočeš biti bodybuilder, pa ne vem kako ložo zgraditi v 3 mesecih. Fora je samo, da jo v bistvu ojačaš, pa povečaš mišični tonus v teh mišicah. Tako da ja, v bistvu na tak način bi jaz naredil. A sem tule še kaj druga napisal, pa se zdaj ne spomnim. Sproščanje predvsem vseh 4. Ja, pa sproščanje za samo masažo ali pa z masažo, pa drugo smo tako že povedali. Ja, ne, to je to. To je to, se pravi arnika, CBD, elektrostimulacija, masaža za sproščanje kvadra, izometrija pa koncentrične kontrakcije za vse 4 mišice sprednjega dela stegen, se pravi kvadrov, pa jačanje z normalnimi vajami zadnje lože, pa ritnih mišic, pa TFL itak s tem zraven pride. Teda ja, to. Ok, zadnje vprašanje je pa vprašanje, mislim, da je to zadnje vprašanje. Ja, to je zadnje vprašanje. Zadnje vprašanje je pa v bistvu vprašanje o umetnih sladilih in rabil bi tvoje mnenje glede umetnih sladil v suplementih, kot so naprimer sukraloza, na daljši rok. Zdaj načeloma je tak. Teorija je, da umetna sladila, ko jih ti zaužiješ, umetna sladila nimajo kalorij, ampak povzročajo pa večina povzroča iste reakcije, kot pa beli cukor, ko ga zaužiješ v možganih. S tem, da beli cukor ima neke kalorije in ko sproži telo procese za razgradnjo tistih kalorij oziroma hranil,
telo to, ok, jaz bom zdaj to sprožil, gre do cukra, ga razgradi oziroma uporabi tako pač hoče, pa je zadeva rešena. Pri umetnih sladilih je pa fora to, da telo ima isto reakcijo, ampak ker tista snov, karkoli je sukraloza, eritritol, aspartam, karkoli pač je, ne bo mogla na isti način prebaviti. Oziroma celo, naprimer, alkoholni sladkorji, ko imajo končnico OL, se pravi eritritol, kaj je še tule zraven, manitol, pač vsi, ko imajo končnico OL, načeloma telo sploh ne zna prebaviti, oziroma ne more. In če se prebavijo v tankem črevesju, s pomočjo enih bakterij, ko jih imamo, oziroma nimamo jih vsi ljudje. Zato, ali pa jih nimamo tako veliko. Zato pri določenih ljudeh, naprimer alkoholni sladkorji, tako je zdaj eritritol, ko je ful popularen, manitol niti ni tako, ampak eritritol je bolj, povzroča napihnjenost in kar smrdljive prce. Kar pa zdaj ne vem, če tebe ne moti, ko ti eritritol ješ, to je glavno. Pač ne rabite skrbeti, kaj si drugi mislijo, če se ti fajn počutiš. Pač ni zdaj kalorija, mogoče bo zato bolj fajn počuta. Ampak na dolgi rok še vseeno jaz mislim, raziskave sicer še niso pokazale tega. Pokazale so, da pač kakšni kemični procesi se dogajajo, to je, kar sem zdaj razložil, se pravi, za beli cukor ti lahko neko telo razgradi ga, pač določenih umetnih sladil pa ne more. Ampak niso še pa pokazale to, da jaz mislim, da na dolgi rok bolj prihaja do, če možgani skozi dobivajo signal, da dobivajo neke kalorije, da dobivajo neke osnovi v telo, ki jih rabijo razgraditi na določen način, pa jih ne, prije to do pol čez cajt do, kako se reče po slovensko, do prekonzumiranja določenih hranil, v tem primeru sladil, zaradi tega, ker telo skozi dobiva signale, da dobiva in pol pač enkrat se pač podre sistem in dejansko si ne moreš pomagati, ko pa da začneš, ne vem, tako oni, ko grejo na ful kalorijski deficit, pa jim ful, ne vem, čez 2 tedna ali pa 3 tedna ali pa 3 mesece kar začnejo, pa ne morejo brez cukra, ne morejo brez belega kruha, se ful slabo čutijo, na tak način. Niso zdaj slabi, je pa res, da določene kombinacije bi pa jaz dal za slabe, še posebej aspartam K pa natrij, ko sta v naprimer določenih energijskih pijačah oziroma velkiri, naprimer Monster je ena izmed teh, oni beli Monster, ko je ful dober, ampak ima kombinacijo natrija pa aspartam K, to pa dokazano povzroča raka. Oziroma ne da glih raka povzroča, ampak povzroča za 85% se je dvignilo tveganje za raka v prebavnem traktu zaradi kombinacije aspartama pa natrija. Pri podganah in pri ljudeh pa niso dali zdaj 10.000-kratne doze, tako naprimer, ko so v kitajski študiji opisovali, kak je kazein slab za nas. Tam so dali pač 10.000-kratno dozo podganam, pa so rekli, aha, ok, podgane so doble po enem tednu raka, pa prvo kot prvo niso povedali, da je bila, ne vem, 1000-kratna doza, pač dejansko mislim, da je bila 1000-kratna doza, niso pa tudi povedali, da tiste podgane, ko pa niso dobivali kazeina, pa sploh niso preživeli 2 tednov. Teda kitajska študija je pač, ne bi nobenemu priporočal, razen tistim, ko mogoče hoče videti, kako slabo se lahko študije citirajo, oziroma da dokažeš ti svoje mnenje z študijami, čeprav niti približno ni res, da kazeina mi ne rabimo. Ampak zdaj sem malo zajadral. V glavnem, kaj je bilo sploh vprašanje? Umetni sladili v suplementih. V glavnem, ja, to, jaz bi še vsem priporočal bolj naravna sladila, ne vem, agavin sirup, med, stevia. Čeprav je pa tudi tak, naprimer z stevio, zdaj je en primer, ko sem bral, oziroma ko sem pisal objavo, me je kar fajn presenetilo, da če pa stevio prekonzumiraš, ampak to res pomeni, ne vem, imaš paket stevije, ko je naprimer tak paketek, pa če bi pojedel 5 ali pa 10 paketov na dan, kar ne poješ v enem ali pa 3 letih, lahko pa deluje kot kontracepcija. Naprimer v enih plemenih, ne vem kje, v Amazoniji ali neki, uporabljajo dejansko stevio naravno kot tako blago kontracepcijo. Samo to je res prenajedanje stevije v naravni obliki, ko jo še lažje dobiš, ko pa tukaj je mogoče ekstrahirana, pa je še mogoče kaj dodano zraven. Ampak ja, stevia, agavin sirup, zdaj umetna sladila so pa tudi tak, če res se ti lušta, pa res vidiš, da rabiš cukor, pa moraš neko znižati kalorije, ok, dodaj. Sam te posegi, ne vem, po eritritolu, pač če zdaj nimaš problemov z vetrovi, aspartam bi jaz izključil, sukraloze itak ne bi dodal nič, zaradi tega, ker je bila dejansko pokazana, da isto dvigne inzulin tako kot cukor, čeprav ima malo manj kalorij, ali celo mislim, da nima neki ful manj kalorij, ampak je bilo dokazano, da dvigne
inzulin, kar je glih fora, to je fora umetnih sladkorjev. Ne to, da nimajo kalorij, ampak da ne dvignejo inzulina. Mislim, to bi mogla biti fora, ko bi mogli ljudje zaradi tega bom šel po eritritol, ker ne dvigne inzulina, ne zaradi tega, ker nima kalorij. Ampak ja, se pravi, moje mnenje je, niso škodljiva, na dolgi rok bi znala biti, raziskave sicer tega še ne kažejo. Pa še ena stvar, ko je, mislim, da rahlo zrušijo na dolgi rok ziher, pa tudi, če jih, naprimer, eni, ko res vse dajo, pol, ne vem, eritritol, pa stevijo, pa vse tete, samo zato ne bi kalorij dobili, ampak hoče pa sladko, zrušijo floro pa fauno črevesja. To pomeni, da nastane enih bakterij več, drugih je pa pol, oziroma lahko jih celo propadejo, pa jih je manj, lahko pa samo, da ena bakterija se bolj razmnoži kot druge, kar pa spet ni fajn, pač iz vidika delovanja našega črevesja, plus tega, da je itak naš mikrobiom je naš drugi imunski sistem oziroma drugi možgani in je treba malo paziti, da se ne predoziramo. Se pravi, v normalnih količinah umetna sladila niso škodljiva. Razen kombinacija, kot je naprimer aspartam K pa natrij, kar je pa bilo dokazano, da je škodljivo. Teda ja, tu bi jaz v bistvu, sem še kaj napisal. Ne, v bistvu sem poudaril, da gledam na sladkorje iz vidika inzulinskega odziva in stresa na telo, kar pa načeloma umetna sladila niti niso. Ja, to je to. Ok, zdaj bi se ti pa rad zahvalil, zato ko spriš do konca, pa si me mogoče celo do konca poslušal, če nisem preveč hitro govoril, ali če ni bilo preveč dolgocajtno. Še enkrat bi se rad zahvalil vsem sponzorjem, se pravi Čajnica čaj, zdaj magnezija, nimam tule pa Fengča paket, ker tudi ne, ampak itak sem že v prejšnjih videih pokazal, se pravi Čajnica čaj, magnezij, pa Fengča. Ful dobivam vprašanj, kaj si iz Fengča trgovine naročiti za imunski sistem, ne vem, Baldrijanove kapljice mi je prej napisala, če bi bile uporabne za njo, da bi lažje spala, pol kjer je gobe vzeti za imunski sistem, kjer za kognitivne sposobnosti, od čajev, itak bom zdaj napisal objavo, pa bom naredil že prvi svoj paket za imunski sistem, zdaj ko se bliža jesen, da nas ne bo v kombinaciji z športom kaj porušilo. Teda ja. Hvala lepa še enkrat za ogled. Če ti je bilo všeč, lajki, deli video, prosim na komentarje, kakršnokoli novo vprašanje, kakršnokoli napotek za boljši podcast. Zdaj mislim, da je malo boljš, da bo malo bolj slika, pa upam samo, da se bo glas uredi čuš, ko še nimam mikrofona. Teda ja, to je to. Hvala lepa.